Disi moje sunce, ki kornete. Živjo, publika, danes bomo naredili v tem poletnem, poletni epizodi Sladke akademije, bomo pripravili, lej to, tortica v kornetu. Ne, to ni sladoleta, ampak je torta kar v kornetu. Notri se nahaja fantastičen, bogat, sočen limonin biskvit, sveže borovnice, vse skupaj obrito z belo čokolado in mavrico, posuto. Zdaj pa dajmo tole kar ugrizant, pol se pa lotimo te priprave, tole je. Skoraj kot sladoled. Njom. Mislim, pogledajte to, no. Cel je nafilan. Najprej vzamemo maslo, ga narežemo na manjše koščke ter ga stopimo. Potem to odstavimo in pustimo, da se malo ohladi. Medtem, ko se maslo topi, vzamemo eno bio limono, ki smo prej dobro oprali in osušili in celo lepo postrgamo. To bomo pa potem zmešali skupaj s sladkorjem. Kratko malo z rokami bomo pregledali sladkor in limonino lupinico, da bomo s tem dobili čim več eteričnih olj limone. Limonino lupinico naribamo, nato pa dodamo še sladkor. Z rokami vse skupaj takole malce pretlačimo, da razporedimo aromo limone po vsem sladkorju. Zdaj pa kar direkt v skledo mešalnika presejemo moko, kateri dodamo pecilni prašek ter sol. V skledo mešalnika dodamo še sladkor ter limonino lupinico. V ločeni skledi najprej zmešamo jajca, fino je, da so sobne temperature. Jajcem dodamo mleko, olje, in pa nekaj limonine lupinice. Tole zdaj dobro premešamo. Mokre sestavine razen masla stopljenega zlijemo zdaj noter v posodo mešalnika k suhim sestavinam. Začnemo mešati z mešalnikom in potem vmes, ko se vse poveže, začnemo pa še počasi prilivati stopljeno maslo. Ko se vse sestavine povežejo, pričnemo počasi in postopoma dolivati stopljeno maslo, nato pa se skupaj mešamo še nekaj časa, tako da se poveže. Zdaj pa tole samo spečemo, naš biskvit namreč. Tale je, pekač ima premer 23 cm. Tukaj ni tako pomembno, kakšen premer imamo, ker bomo biskvit potem tako ali tako nadrobili in ga zmešali s kremo. 23 cm pekač sem pa jaz najprej namastil. Zdaj bomo pa samo dno obložili s papirjem za peko in to pri okroglih pekačih naredimo tako, da si zložimo takole v trikotnike, se pravi na polovico. Potem še enkrat na polovico in še na polovico. Opala, pa bodite natančni. Ne tako jaz. In še enkrat, takole. In ko imamo takšen kornet peki papirja, damo približno na sredino in potem odrežemo takole. Tada! Skoraj krog. Dobro namaščen pekač obložimo po dnu še s papirjem za peko, nato pa vanj vlijemo maso za biskvit. Pekač prestavimo v pečico, na sredini bomo pekli pri 180 stopinjah Celzija. Čas peke je pa odvisno od vaše velikosti pekača. Jaz predlagam, da preverite vedno z zobotrebcem, v sredino ga zabodete in če pride ven čist, je biskvit pečen. Jaz pa računam, naj me za besedo vzeti, približno 20 minut se bo to peklo. Pa se lotimo še kreme za biskvit, s katero bomo pravzaprav premešali biskvit. V posodo mešalnika dodamo kremni sir ter sladkor v prahu, še nekaj limoninega soka in pa aroma vanilije.
zapremo in premešamo. Naša krema je pripravljena za cake pope oziroma za maso za naše lučke. Zdaj pa vzamemo ohlajen biskvit in ga bomo postopoma dodajali noter v posodo mešalnika. Želimo namreč dobiti teksturo, da ko bomo biskvit in kremo, pa še borovnice pridejo, ko bomo to stisnali v kepo, želimo, da ohrani obliko kroglice, kot pri cake popih. Biskvit zdaj postopoma dodajamo k kremi, kar v mešalnik in mešamo. Dobiti moramo namreč teksturo, ki se bo sprejela skupaj in obdržala obliko. Jaz sem uporabil kar celoten biskvit, ki ga imamo v tem receptu. So dobre te borovnice, ker ne morem nehati jesti. Posladke. Skratka, nekje 100 do 150 gramov borovnic, stresemo sem le noter. Lahko jih date tudi več, če želite. Tole bo nekje slabih 200. In potem premešamo samo tako na hitrco, da nočemo namreč vseh borovnic zdrobiti v pire, bi bilo vsem fajn, da še kakšen košček, ki ostane. Na koncu umešamo še sveže borovnice. Ohlajen nadev sedaj pričnemo dodajati v kornet. Najlažje to naredimo kar takole z žlico, tako da kornet napolnimo tudi po notranjosti, ne samo po vrhu. Takole z žlico napolnimo kornet, približno nekje do semle ali pa do konca. Ko sem stehtal enega že narejenega 100 gramov, približno tole pride, tako da je res dobesedno torta v kornetu. Zdaj pa na koncu vzamemo nekje malce večjo količino testa in ga kar z rokami oblikujemo v kroglico. To bomo postavili na vrh korneta, da bo izgledala kot sladoledna kepica. Ko imamo vse kornete oblikovane, jih pa prestavimo še v zamrzovalnik, preden jih oblijemo s čokolado. Takole, vidite. Takole in na koncu samo še malce poravnamo, da izgleda kot kornet, kot sladoled. Postavimo na stran in v zamrzovalnik. Zdaj takole je pri tehleh naših kornetkih. Če damo maso noter kar direkt v kornet in potem v hladilnik seveda, tako kot vsako torto, se lahko pričakuje, da bo tole, kornet se bo definitivno malce zmehčal in boste zgubili hrustljav element. Nič narobe s tem, jaz jih bom naredil pol tako. Drugo polovico, lahko pa vi celoti tako naredite, se pravi, če želite ohraniti hrustljav kornet, kljub temu, da bo celoti nadevan, si stopite malo bele čokolade, lahko jo tudi razrečite z malce olja, ampak ne preveč, tako da bo še vedno takole mazljiva. In greste takole s paletko in v celoti prekrijete notranje skorneta. Čokolada namreč potem, ko se bo sredila, naredi tako lepo plast, ki bo zaščitila kornet pred vlago v nadevo, ki ga bomo dodali notri. Tako da odločitev je vaša, s čokolado noter ali pa brez. Tortice v kornetih so zdaj dobro ohlajene, prišel je čas, da jih namočimo v stopljeno belo čokolado. S tem bomo lepo oblikovali to obliko našega korneta, kot en sladoled izgleda. Zdaj pa še dekoracija, jaz sem uporabil sladkorne dekoracije, pisane mrvice bodo kar super izbira za tale naš kornet. Vse skupaj postavimo na peki papir in v hladilnik za par ur, preden postrežemo. Sicer pa tele tortice tudi sicer hranimo v hladilniku, preden jih postrežemo. Zdaj pa uživajte in dober tek!